Pozdravljeni spet v imenu skautov, spet je eno leto okoli in skauti spet prinašamo Luč miru iz Betlehema. Mislim, da v vsakem času je mir ena taka dobrina, ki nam je vsem zelo potrebna in za katero se moramo pravzaprav vsi truditi. In nikoli ni odveč, da se spomnimo in da ga podelimo. Kot vsako leto spet prinašamo torej, to Luč iz Betlehema. S to lučko pa prihaja tudi poslanica, ki nam hoče ta simbol luči, nekako neki novi luči, luči tistega leta obelodaniti, pa ji prisluhnimo. Plamen je v mojih rokah. Gori in me greje. Prepričala me je njegova toplota in privabila njegova svetloba. Zdaj imam priložnost, da ga širim naprej. Poiščem bližnjega, začutim njegovo stisko, se darujem zanj in mu pomagam. Toda kako? Ko sprejmem mir v svoje srce, sem podoben sveči, ki je sprejela plamen. Da ohrani plamen, mora sveča goreti. Prav tako moram jaz, da ohrani mir, darovati samega sebe. Vendar sveča z gorenjem izginja. Človek pa nikoli ne izgine, če gori iz ljubezni. Vem, da nas je več, ki gorimo. Skupaj lahko ustvarimo mogočen ogen, ki ga ne bo pogasil noben nemir. Delimo plamen, zanetimo mir. Takole vam prinašamo ta plamen miru iz Betlehema in tudi v imenu skautov Koroške 2 in imenu dekanije Dravograd Mežiška dolina vam želimo lepe pa doživete praznike. Bomo živi. Hvala lepa. Jaz vam imeno občine tu na zaposlenih in seveda vseh občanov zahvaljujem za vašo vsakoletno poslanico, ki jo v bistvu tako pridno prenašate in nas ob tem spomnite na to, da je v bistvu luč potrebna za vse nas in da seveda tudi mir s to poslanico, ki jo pač prinašate, da nas opomnite, da smo ljudje tisti, ki smo v bistvu sami tisti, ki lahko to seveda zanetimo naprej ali pa seveda tudi v ničem ne upam, da seveda bo ta plamen živel še naprej. Hvala lepa za lepe želje in vse dobro tudi vam. Vaše poslanje. Hvala lepa. Hvala lepa vam, z veseljem, vsaka poslanica, ki je naprej. Hvala lepa tudi. Tu je nekaj malega za vašo pridno vsako leto. Ne pozabite, pridete. Komu lahko plakat damo, da bote tudi, če bote imeli kaj izobesiti? Na veseljem. Če bote reč ne, pa za arhiv. Da ne spominja, da bi se vse praznično ustvarjali. Tako, ali? Hvala lepa. Pa če bi še želel do svečko, pa da še ponesete naprej, imamo še to. Ste nas že dolgo čakali? Ne, leto ste bili. Točno. Ni pa tudi, ponovati se lovimo. Ja, to je bilo res, ja, tako leto. Če vam je pa tukaj? Če to poježi? Prta več. Tri evre je prispevek za eno sveč. Ja, pridemo.
Tako da.